po predolgi pauzi se na frekvenco, oziroma valove enotnosti vrača due to popular demand, lahko rečemo, ker nekateri ste izrazili željo, da bi še poslušali te zadeve, nogometni antikvariat. Jaz sem poslušam, imamo pa naša dva nogometna arheologa, Miha in Tim, ki boste razložila zadeve, začela pa boste nekje tam, kjer smo končali, torej, kjer smo v zgodnji 20-ih. Ja, na zadnje smo se z letom 1920 ukvarjali, ne, smo zdaj po tok dolgi pauzi smo šli vsi malo nazaj, pa smo še enkrat poslušali prejšnji podcast, da smo vedeli približno, pred čem smo. Ne. Tok enih stvari se je vmes zgodilo, da smo malo smo zanemarili tale naš zgodovinski podcast, ampak evo, vračamo se močnejši in še boljši. Tako. In vstopamo ponosno v leto 1921. Se bi keri, koma kraj ne bom. Da ne bomo zares kakšno stoletje nazaj padli. Ja, se po dogodkih trenutnih v geopolitičnih se meni na trenutke zdi res, da smo enih 100 let nazaj. Se, španska gripa je bila, ne? Ja, španska gripa, pa. Obruženi spopadi. No. Ampak pejmo na spopade v univerzalnem, globalnem jeziku. Na, v zelenem polju. Tako. Ja, 1921 je v bistvu eno tako zelo prelomno leto za slovenski nogomet, ker je bila junija 1921 prva zgodovinska reprezentančna tekma. Ne? Zdaj, takrat ni bilo Slovenije, ne? Tako da to pač ni bila reprezentanca Slovenije v tem smislu. Ne? Ja, seveda, pač to se je pa šele kasneje, ne, v zadnjih letih nekako uveljavila kot prva reprezentančna tekma, čeprav je pa tudi res treba povedati, da so že takrat eni časopisi napisali kot slovenska reprezentanca za to ekipo, ki pa je bila vseeno uradno formalno reprezentanca Ljubljanske podzveze. Ja, to je se pravi, Ljubljanska podzveza je bila pa podzveza, ki je v bistvu obsegala celoten takratni slovenski etnični prostor brez Primorske, ki je bila pod Italijo. Ne? Ja. Se pravi, tam nekje od Vrhanke do Prekmurja, pa od avstrijske meje do Kolpe. To je bila takrat Slovenija. Ne? In nastopali so pa, ni bila to v bistvu etnična reprezentanca, ker sta, če me spomin ne vara, dva avstrica nastopila. Tudi, ne? Nastopila sta dva, oziroma en avstric, pa en celjski Nemec. Nastopila sta dva člana celjskega atletika, to je ta nemški klub iz Celja, ki smo ga že večkrat omenjali, ki je bil tisto leto zelo kvaliteten, morda celo najboljši v Sloveniji. In sta za reprezentanco nastopila Franc Šaleker in napadalec Karl Durschmidt. Zdaj, ta Durschmidt je bil Dunajčan. Ne? Ja, in ta Durschmidt je zelo znan, on je Dunajčan, ki je igral tudi za reprezentanco avstrijsko, če se ne motim. Ja, tako da, ne, ampak takrat je bilo to fluidno, pa je lahko še za slovensko. Ja, ampak v bistvu ja, ker je bila pa to reprezentanca v bistvu teh klubov, je pač tudi on imel pravico nastopa. Ne, pa se je tudi kasnej, ne, tudi Puška si recimo igral in za Mađarsko in za Špansko, ali kako je že bilo. Ne? Ja, takrat je bilo bolj fluidno. Tako, ja. To je bilo že tako zelo. Kako je sploh prišlo do tega, da so bili Francozi leta 1921 gostje v Ljubljani? Ne, že, zdaj, on v bistvu je bil organizator, pa pobudnik tega je bil hrvaški športni delavec, dr. Milovan Zoričić, ki je bil ustanovitelj, edno od ustanoviteljev Hrvaške športne zveze, pa Haška, ne, slavnega zagrebskega predvojnega kluba. Ne Dinama. Ne, Dinamo je v bistvu građanski, oziroma tako nekako vse, to oni. Ja, zdaj bi radi vse. Ne, ja. Ne, to je bila pa tista Tudžmanova bolana ideja, ki je Dinamo premenoval v Hašk građanski. Ne? Tako, ki bi se Olimpija premenoval v Ilirija Primorje. Ne? Ja. Ampak to je bilo sam koliko en let ali dve. Ja, pa je bila pa Kroacija. Ja. Ja. No, skratka, ta Milovan Zoričić je pač prišel na idejo, da bi francoska reprezentančna prišla kakor na turnejo po Jugoslaviji in ta obisk v Ljubljani je bil v bistvu šele prva etapa te turneje, pa so šli še v Zagreb pa v Beograd. Ne? Nas pač seveda zanima predvsem to. Je pa francosko zunanje ministrstvo pol organizacijo
tega potovanja prevzelo. Ne? In oni so prišli z vlakom iz Pariza in naši so jih potem prišli počakati, mislim, da na italijansko mejo ali nekaj tazga. Ja, profesor Janko Pretnar jih je prišel počakati na italijansko mejo pri Rakeku in pol na Ljubljanskem kolodvoru jim je pa dobrodošlico zaželel še predsednik Ljubljanske nogometne podzveze Antonio. Tako da, to je z velikim pompom so bili sprejeti, to je bila izredno velika stvar. Ne? To je, pa tudi to je bila dejanska francoska reprezentanca, ni bila to kar neki. Ne? Je pa bila sestavljena primarno iz Parižanov, se pravi igralcev, ki so igrali za pariške nogometne klube. Ne? Ja, kar je normalno. Se mislim, da takrat sploh še ni bilo vse francoske lige. Ne? Če se prav spomnim, francoska liga ustanovljena šele kasneje, so igrali takrat še po regijah in so bili v bistvu vsi najboljši klubi v Parizu. Ja, definitivno. Se takrat v bistvu leta 1921 mislim, da po moje, da razen Britanije oziroma Anglije, ne, noben ni imel vse državne lige sploh. Ne? Ja, ja. Mislim, da ne. Ja, mislim, serija A je bila ustanovljena 1929, ne? Pa La Liga je bila tudi takrat enkrat. Vse so bile takrat enkrat. Mislim, ja. Da je tudi francoska tam v začetku 30-ih. Ja. Tako, ja. Francoska je bila ustanovljena leta 1930. Spomnil sem se, ker je nedolgo tega sem imel tudi v tisti špici od lige 90. Tako, ne. Tako da, ja, promata. Nadaljujte. Tako da, ja, zdaj to slovensko reprezentanco so pa pol sestavili pač nazivno iz klubov vseh, ampak v bistvu so bili pa večinoma iz Ilirije, ne, razen teh dveh. Jo, pa Birsa je bil, mislim, da ni bil. Aha, pa Birsa je bil iz Primorja, ne? Ja, pa Mozetič. Stanko Mozetič je bil branilc tudi iz Primorja. Se pravi, dva iz Primorja, pa dva iz celjskega Atletika, pa ostali iz Ilirije. Mm. Ja, Ilirija je bila takrat dominanten klub, to predvsej bolj dominanten, kot karkoli, kar smo karkoli, kadarkoli kasneje videli, ne? Ker je bila pol pa smo mi začeli organizirano igrati nogomet, se pravi, ligo oziroma prvenstvo, ne, od leta 1920 pa do leta 1928, se pravi, 8 let teh je bila Ilirija konstantno prvak in to ne prvak tako glih za glih, ampak ponavadi zelo, zelo prepričljivo z visokimi zmagami, ne, tako da... Mm-hmm. Je bila v bistvu, kot so to radi, oni poudarjali matica slovenskega športa. Drugač pa tlele, recimo v slovenskem narodu so takole najavili. Francoski oficijelni sport sklepa s tem prve stike z Jugoslavijo in sigurno so bodoči odnošaji odvisni od vtisov, ki jih bodo zadobili gostje ob priliki tega prvega poseta. Tako da, ne. Zbral se je zelo velik gledalcev, 4000, ne? Ja, to mislim, nekje do 4000. Ja, večjih takrat na štadion Ilirije niti ni mogel prideti, ne? Ne, težko, vse tudi ne vem, je bila takrat že ta tribuna sploh končana, ker... Mislim, da ne. Mislim, da ne, ja, svoj kasneje, ne. Da je Stanko Blodak to tribuno šele ene par let kasneje uspel postaviti, ne? Mm. Da je šlo v bistvu samo za igrišče, v katerega so ljudje stali, ne? Ja. S tem, da so neke stole, so prinesli in so jih pol malo dražji prodajali. To so bili pol te za malo bolj... Za fino gospodo, ne? Ja, v bistvu VIP svojega časa, ne? Vse je bilo je, gostov uglednih, ki smo že glih pri tem, je bilo kar nekaj, recimo, tlele imam en tak zanimiv spisek. Se to so ljudje, ki zdaj v tem trenutku niso niti malo slavni več, ne? Ampak takrat so bili pa to pomembni ljudje, recimo predsednik deželne vlade dr. William Baltič, komandant Dravske divizije general Đuro Dokić, generalni konzul Česko-Slovaške dr. Otokar Beneš, francoski akademik grof Henri Bagen in pa vodja poverjeništva za uk in bogočastje dr. Franz Cabernet. Mislim, so bili to pač nekako pomembni ljudje, so se zbrali na tekmi. Ne. Torej ta umazani južnjaški šport je takrat tudi Farje zanimil pri nas. Vse tako kaže, ja. Ja, pa župan je bil tudi, ne? Kakor vem. Ja, jaz ga tudi nimam na spisku, ampak zelo verjetno, da je mogel biti, ne. Zdaj, ta francoski akademik Henri Bagen, ne, je bil v bistvu nek strokovnjak za prazgodovinsko umetnost in je prišel skupaj s francosko reprezentanco pač na istem vlaku, ampak on je imel predavanje na Ljubljanski univerzi oziroma v deželnem dvorcu.
imel pač predavanje o prazgodovinski umetnosti, pa je šel pa pač še kot častni gost tekmo pogledati. Zdaj, tle imam jaz tudi postavo teh Francozov, ne vem, če to sploh naštevati, ker to so res igravci, ki jih noben ne pozna, ni nekih imen, ki bi rekel, aha. A ni bil del te odprave tudi dejansko Žiler ime? Ja, to pa seveda, ja. No, no. To pa, ja. Ni pa igral, ne? Ja, ne, Žiler ime seveda, to po katerem se je imenoval pokal, ki ga je dobil svetovni prvak, dokler ga niso Brazilci osvojili trikrat. Pretopil, ne? Ja, ja, on je bil v bistvu en od idejnih očetov svetovnega prvenstva, če se ne motam. Ja, ne? Jaz. Tako da en od, lahko rečemo, ključnih figur zgodovine nogometa, ne? Je bil takrat, on je bil takrat, mislim, da predsednik francoske nogometne zveze. Ne? Ja, in vodja te delegacije. Tako da, kako je pa na terenu zgledal? Ja, na terenu, pač po rezultatu, 5-0, mediji so pa trdili, pač slovenski časopisi, da so Slovenci igrali veliko boljš, kot kaže rezultat. Ne? Zdaj, če to res pa, pač težko sodimo, ne? Mogoče mogli še kak francoski časopis pogledati. Ali si pogledal na YouTube, so kakšni highlights? Ja, sam se tudi tako izsekal, vem, da. Da ne vidiš, kako smo igrali. Tako kot je Severna Koreja zmagala svetovno prvenstvo. Ja, veja, da sta napadalca Otto Oman pa tale Duršmit, ki smo ga že prej omenili, da sta imela kar par lepih šans, ampak nista zadela in so bili malo razočarani gledalci, novinari, ker sta drugač veljala za taka dobra strelca, da nista ni tene šanse izkoristila. Ja, ja, zdaj pa recimo zanimiv, da pred tekmo so igrali Marsalijezo, ne, se pravi francosko državno himno, pač Zdravljice pa ne, ne, meni ni, ne vem se, Zdravljica takrat sploh bila na kakršen koli način. Ne, bila glasbena. Ja, kukaj je bila takrat uradna himna, je bila tale, naprej zastava slave. A smo imeli, je imela Dravska banovina, karkoli že to bilo svojo himno. Kako je imela Kraljevina Jugoslavija, sem ne vem, če že leta 21, to je treba preveriti, ampak je imela himno sestavljeno iz treh himen. Bože pravde, naprej zastava slave, pa ta treta ne vem, kaj je. Mixtape. Ja, in mislim, da tudi ni imela besedila, kako, oziroma je bilo besedilo vseh treh jezikih, ampak če so je igrali, je niso pela, nekaj tazga zelo čuden je bilo takrat. Čak, pa sem začel z eno melodijo. Ja, ja, melodijo so prinili v mes. Pač. To je pa že tako, kar schizofreno, moram reči. No. Ali pa inovativno, kako razameš. Ja. Mislim, z kjer ga zornega kota gledaš, pesmo. Ja, lej, tle imam jaz, recimo, v drugi minuti smo imeli že mi šanso, ne? Z veliko priložnostjo za Slovence se je začela tekma, ampak je Le Bidois, se pravi, francoski vratar, je strel Ljubota Vidmajerja v branu, ne? Za Ljubo Vidmajer je zanimiv, on je bil levi napadač, ne? Ja, levi bočni. Levo krilo, ja. Ki je pol, mislim, da leta 1924 ali 1925, on je igral za Ilirijo, sicer mislim, da že pred vojno tudi, ne? Ja, on je bil kar star relativno v primerjavi z ostalim, mislim, med starejšimi igralci Ilirije in je že igral kar resno že pred vojno, ja. Pa pol je pa dobil službo v Zagrebu, ne, tam 24-25, tam nekje, in je pol, pač se preselil v Zagreb, nehal igrati za Ilirijo in je pa igral pol za en zagrebski klub, sam sem zdaj to pozabil, kjer. Tako da je bil pa en naš legionar. Mislim, da je pa kasneje pa slušal Graz. A ja? In mislim, da je bil tudi rojen tam, nisem pa prepričan. Aha, ja, možno. Ja, se Vidmajer je v bistvu nemški priimk, ne? Zdaj, Ljubo je pa čist slovanski ime, tako da pitaj Boga, kaj je bil on zdaj etnično, ampak... Sedaj, ne vem, kaj je bil uradno, ker mislim, da v tem knjigi Ilirije je zabeležen kot Ljubomil. Aha, je, to je bil tudi Čeh, recimo, ne? Takrat je bilo Čehov veliko Ljubljane. Evo, tle imam en zanimiv opis tekme iz sporta, namreč tega takratnega slovenskega športnega, mislim, da je bil Tednik, ne? Bil je najprej Tednik, pa ali pa Dvotednik, ja. Borba med gibčnim izvanredno hitrim francoskim moštvom in domačim moštvom, ki goji premišljeno prizemno kombinacijo, je bila ves čas skrajno napeta, lepa in efektna.
Ja, to je pa tlepa, da so napisali tudi to, kar si ti omenil. Ne? Pripomniti je, da rezultat ne izraža pravilno razmerja moči. Tako da ja, 5-0 so Francozi zmagali. Še to je mogoče bi bilo zanimiv moment. Francozi so igrali v modrih majicah z galskim petelinom na prsih. Ne? Se pravi, to je v bistvu kar igrajo še danes, 100 let kasneje je to še vedno francoski nacionalni dres. Ne? To je tri res, kolori. Ja, ja. Mi smo igrali pa v barvah slovenskih. Ne? Ja, v rdečih majcah. Ne? Belih hlačkah, ja. Pa, ne vem, pa so, smo bili v plavih štumbih, to pa ne vem. To pa mogoče. Ne zanimivo, jaz se spomnim, ne vem, v jutru ali nekje v enem od teh časnikov je bila slika, skupinska pač obeh reprezentanc. Ne? Francozi so imeli izvezenega tega petelina tudi na dresih. Ne? Slovenci pa nismo imeli seveda tako kot pa še pol do 90-ih let praktično nobene insignije nikjer. Ja, žalostno, ja. Čeprav Ljubljanska nogometna podzveza, to si tim ti iz Brsko imela pač monogram v bistvu. Ne? Ja. Pač LNP, tak... ko se temu reče, monogram. Neke inicijalke, ja, monogram, ja. Ampak očitno ne na tej priložnosti ne, ne, kar je škoda. Ne. Ker ja. Tudi, zdaj, če bi hotel recimo nek komemorativni dres narest, razen ene rdeče pijame, nimaš kaj narest. Ne. Ja, oni štriki pod ovratnikom. Ne. Zanimivo, da zdaj rdeče na slovenskih dresih pol nismo videli nikjer, nikoli v bistvu, ne? Ja, ne. V bistvu, ja. Ne. No, zgolj ideja. Zdaj, ne vemo niti tistih par tekem, ki jih je slovenska reprezentanca igrala v 50-ih pa pol v 60-ih, niti ne vemo, ampak mislim, da so imeli bolj bele drese. Ja, ne vem, mogoče so še kakšne slike tam pole, to ali pa kaj. Bomo preverili. In kolorizirali. Če so bele, bomo vedeli, če ne pa... Tako da, to je to, ali imamo še kaj? Ja, ne, ali bomo vsaj slovensko postavo prebrali. A ja, no, daj ti, ja. To je bilo recimo zanimivo. Stanko Pelan, Ilirija, Franc Šalekar, ja. Pa Stanko Mozetič obramba, potem pa Peter Birsa, Primorje, Gabriel Zupančič in Stanko Držaj, Ilirija, Krilci. To je krilska linija, tako je. Halves linija. To je kot neka veza, taka bolj defenzivna. Ja, v bistvu ta srednji krilec je neke vrste, lahko bi bil libero, lahko bi bil pa tudi defenzivni vezni. Ja, ta vloga, te dva bočna krilca sta pa v bistvu kar nekaka današnja beka. Ne? Sta pa že v bistvu dost bočno in dost nazaj igrala. Ne? Tako nekak, ja. Pa napad Ljubo Vidmajer, Ilirija, Karel Duršmit, Atletik, Kazimir Pretnar Balinc, Ilirija, Oto Oman, Ilirija in Janez Dupančič, Ilirija. S tem, da ja, Ljubo Vidmajer na levi strani, ja. Duršmit pa Balinc pol kot neke veze. Ne? Balinc je bil tle v špici. Aha, Balinc je bil špica. To je Kazimir Pretnar, ja, ki je naredil ultimativni greh in je iz Ilirije prestopil v Primorje. Ne? Ja. To je naš človek. Tako je, naš prvi heroj. Na desni strani bi pa pol, kdo si rekel, Ivan Zupančič. Kdo? Ja, ja, Ivan Zupančič. Ja, to treba omeniti, te Zupančiči, to so bili vsi bratje. Ne? Ja, to so bili bratje Zupančič. Tle sta igrala samo Gabe pa Ivan. Ne? Ja, ker sta bila najstarejša oziroma takrat pač nista bila glih prav zelo stara, ne? Bil takrat še so bili ostali pri mladi, da bi igrali to tekmo, dragaco pa igrali pa vsi oziroma vsaj trije zelo redno. Še Lado Zupančič? Še več let, ja. Lado Zupančič je v tretji brat, Milan Zupančič je v četrti brat. Pa je bil pa še en, ne? Pa je bil pa še peti, kaj je bil Neli, Daniel Neli Zupančič. Tako je, ki je pa igral pa močkem kasneje, ko vsi ostali, ja. Ampak ja. Mama Zupančič je proizvedla ogromno enih fuzbalerjev. Bilo je veliko tekem, ko so igrali štirje, ne vem pa še jih je kdaj 15. Vsi skrpa po moje, da ne, ja. Zdaj bom jaz nadaljeval z vlogo zvedavega mulca, ti Zupančiči pa Birse, to so kaj v sorodu z kasnejšimi nogometaši, ali? Ja, Birsa je dejansko bil iz Severne Primorske, ne? On je bil tudi brat od tega urednika... Josipa Birse. Ja, urednika Jugoslavije in kasneje slovenskega naroda, če se ne motim. Ne? Ja. Tako in da, predsednika Primorja.
Tako da verjetno bi se najdla pot potem tudi do Valterja. Mislim, je priimek, je izvira iz tam. Zdaj, ali so dejansko v sorodu ali ne, to pa zdaj ne moramo vedeti. Ne. Bi bilo pa zanimivo preveriti, koliko je pač priimek razširjen, koliko je verjetnost, da so pa v sorodu. Ne. Naloga za nadaljno arheološko izkopavanje. Tako je. Tako da ja, junaških 5-0 je bilo. Potem so šli naprej v Zagreb pa Beograd, zdaj se iz glave ne spomnim čisto dobro, mislim, da so v Zagrebu zgubili Francozi, v Beogradu so pa tudi zmagali, če se jaz prav spomnim. Ja, ne, celo dvakrat so igrali v Zagrebu, zgubili 2-1 pa 4-1. V Beogradu so pa zmagali 3-0. Se pravi, proti zagrebški nogometni podzvezi in beograjski nogometni podzvezi. Ne? Se pravi, torej, Hrvatom in Srbom. Bolj ali manj. Torej, verjetno so bile torej najbolj divje žurke v Zagrebu. Pre tekmo. Ne, Zagreb je bil takrat res... Močen. Ja, je, oni so imeli res so imeli razvit fuzbal veliko bolj kot drugi deli Jugoslavije. Francozi pa, kot vemo, nikoli niso bili zares izredno nogometen narod. Ne? Oni so bili, recimo, v začetku 20-ih lahko rečemo, da so bili v zaostanku v primerjavi z, ne vem, Britanci in temile, no, Italijani in Španci. Ne? Ja. Ja, Zagreb je bil pa center jugoslanskega nogometa takrat. Ja, ja. Tako da niti ni tako presenetljivo, da so jih premagali. Ne? Cool. Se, kaj pa tem, kaj smo rekli, da ne bomo brali imen, kaj pa klube, a to si imel napisane, iz kje so bili, a so bili kakšni znani klubi takrat, te francoski? Verjetno bil kaj v Racing? Ja, mislim, da nimam to nikjer napisan, ja, ampak so blizu tudi taki klubi, ki so še danes, ampak se, problem pač pariškega nogometa, ki so bili vsi iz Pariza, je v tem, da jaz nikoli se nisem prav zelo poglabljal to, ampak na eni točki so vsi njihovi klubi ali bil to ta preskok iz amaterizma v profesionalizem, to ne vem čisto dobro, ampak to, da imajo oni v tem trenutku samo PSG kot edini resen profesionalen nogometni klub, je posledica nekih dost nenavadnih zgodovinskih. Ko oni so imeli v določenem obdobju neke res klube s tradicijo. In ta Racing de Paris, pa Red Star de Paris, ta recimo kluba, ki ste pa ustanovljena konc 19. stoletja. Ne? In še zdaj delujeta, ampak delujeta na precej nižjem nivoju, kot je PSG. Ne? Tako da bili so neki Olympique de Paris, pa en taki klubi, ki jih danes ni več. Ne? Ja, mislim, da so imeli oni nek čas neko podobno pravilo, kot kar Nemci, ali kaj, da je lahko sam en klub bil v ligi, ali nekaj tacega, takrat, ko so v ligo sestavljali. Ja. Sam en klub na mesto. Ja. Aj, pol je, možno, ja. Kaj pol je PSG nastal po možnosti, kot en tak združek, ali kaj? Ja, PSG nastal leta 70. Ja, pa da ne vem točno, v čem je bil problem. Vem, da enkrat sem nekaj malega bral o tem, ampak se zdaj ne moram spomniti. Če so bankrotirali, ves njihov profesionalen fuzbal pariški nekako bankrotiral. Mislim, da je bil ta Racing, ali eno teh klubov je bil še par let prej, pa izpadil pa nekaj in pa so novega ustanovili. Ja, PSG je bil v bistvu je bil sestavljen kukar iz dveh klubov. Ne? Paris FC pa Saint-Germain. Ja, ja. O to tudi ime. ampak ja, mogoče smo zdaj malo zašli. Ja, ja. Okay. Tako da ja, to je bil definitivno največji nogometni dogodek slavnega leta 1921, se pravi 101 leto nazaj. Ne? V tistem času smo imeli pa tudi mi že svoje nogometno prvenstvo. Ne? Ni pa še bilo jugoslovanskega prvenstva. Ne? Ne. Se pravi, teoretično ne, so bili vsi prvaki pod savezov, tudi državni prvaki, ali kako bi se temu rekel. Ne? Ja, ne, v bistvu ni bilo ne, državnega prvaka. Ne? Ja, pač ni bilo, ja. Lahko se pa Ilirijo spomnijo, da bi jim priznali par prvenstv. Ja, če mi je NZS že to 19-11 letnico priznala, mi lahko še jugoslovanski naslov prizna, zakaj pa ne. Je približen ista budelaština. Ja, in to je ta zanimiva sezona, kjer so se igrali v bistvu dve prvenstvi, oziroma je bil pomladanski del, kakor neko samostojno prvenstvo. Mm-hmm. Kaj je bil še leta 20, ne? Ja, mislim, leta 20 jesen je bil
eno prvenstvo, ki ga je zmagali Ilirija, pa je bil pa spomlad leta 20, v bistvu v isti sezoni nekako novo prvenstvo. Ja, s tem, da to prvenstvo, ki se je igralo 1921, ni bilo jesen pomlad, ne? Ne, ne, to je bilo, si pravim, pač v sezoni 2021 bile dve prvenstvi, eno jesen pa eno pomlad. Tako, tako, ja. Tako da mi se bomo ukvarjali s tem, kaj je bilo 1921. Ne? Ja, ker smo ga že zanič obdelali, kot tako se je, ja. In je pač Ilirija, kot smo omenili, je bila dominantna in je bila prvak zlahka. Ne? Ne. Ja, tle je bilo... Tle smo jesen je bila prvak zlahka, ja. Ja, ki je premagovala tako 13-0 protnike, ampak tle se je pa malo zapletil. Ne? Pa težko reči, zakaj, ker zdaj ta Atletik sport klub spet ni bil ne vem kva, ne? Imel je tega Duršmita, pa imel je tega Šalekerja, ki sta bila reprezentativca. Ampak Olimpija imela, mislim, Ilirija imela pa ne vem, 7 ali koliko reprezentativcev. ja, jaz tudi ne vem čistočen, kaj je bilo. V čem je bil problem, ne? Ja. Zakaj? Ampak, skratka, igralo se je Ljubljansko okrožje, Celjsko okrožje in Mariborsko okrožje. Ja, igrali se po okrožjih in Ilirija najprej ni imela nobenih težav, ni kazali, da bo karkoli. Bile so tri ekipe v Ljubljani, Ilirija, Svoboda in Slovan, pa še to Slovan je imel hudo krizo, pa je, vsaj pač to so oni trdili na skupščini, da je Ilirija nagajala in je tudi par igralcev, mislim, da je nekaj pobrala, čeprav sploh ni rabila. In takrat pa Slovan ni nastopil, oziroma je bil oproščen tekem, tako da je pa samo ena tekma. A ja, samo Svobodo so pol igrali. Samo, ja, ker tudi ni bilo povratnih. In to je bila ta delavska svoboda, ne? Ja, to je bila ta delavska svoboda. To je bil meščansko-delavski derbi. Ki je Ilirija premagala 12-0. Ja, zelo napet je bilo. Jela je radnička klasa, je mogla v službo do povdne pisa. Popovdne pa še z razvajenimi meščani igrati. Ja, se v bistvu, to je bilo veliko presnečen, da je šlo Svoboda se vrstila v to ligo, ne? Ker Svoboda je bila prvak jesenskega drugega razreda. Aha, in se je v bistvu... In je v bistvu premagala Primorje, Hermes in te klube. Ja. No, skratka, Ilirija je bila zlahka ta Ljubljanski okrožje poharala, ja. Ker je pač eno tekmo. V Celju, ne vem, koliko se je končala tekma, ampak registrirana je bila 3-0 za Atletik. Proti SK Celje. Ja, zdaj ne vem, a Celje sploh ni nastopilo, je bilo to tisto, ki je bilo razveljavljeno, ampak vsak primer, tukaj je Atletik bil boljši od Celja po pomoči, nekaj realni, tako da tle je bilo prčakvan. Sam tudi ni bilo menega drugega kluba, ne? Ne, tudi, mislim, v prvenstvu ni nastopil, zdaj, ne vem. Mislim, v Celju so drugače se bili, ampak so mislim, so mečkan kasnej mogoče. Bil je Red Star, bil je Jugoslavija. Ja, prejšnji sezoni vem, da so bili, ne, zdaj, a so... A so bili v drugem razredu, ali pa niso nastopili pomlad. Ja, ja. Pa je bil pa še Mariborski okrožje, ne? V Mariborskem okrožju so pa dejansko igrali neko ligo, pa tudi ni bilo prav velik tekam. ISSK Maribor, se pravi ta prvi slovenski športni klub Maribor, Rapid pa Mak. Mak je bil pa bivši Rotelf, preimenovan. A ja, tako, Mariborski atletski klub. Ja. In je v bistvu kar nekako presenetljivo Maribor zmagal obe tekmi. In to dokaj gladko, 10-1 so imeli gol razliko. Ja, ker Rapid je bil takrat načeloma boljši klub. Ne? Ja, Rapid je bil dotakrat boljši klub in tudi jesen je premagal dokaj zlahka, tle pa očitno pa... Se je bil tudi drugi v prejšnjem še prvenstvu. Ja, ja, je bil pod prvak. No, ampak posle pa pol finale je igrala ta Atletik šport klub pa prvi SSK Maribor, ne? Ja, v Maribor in je pač Maribor zgubil 1-2 doma, ne? In s tem so se celanari, v bistvu nemški celjski klub, se je kvalificiral za čast, da zgubi z Ilirijo 10-0, samo pa ni bilo glihčistko. Ne? Ne, ni bilo, pa je bila pa to ena najbolj zanimivih tekem te ljubljanske, mislim, slovenske lige, kako bi rekli temu, tega prvenstva podzvezdnega. In sicer 17. julija v Celju sta Atletik in Ilirija odigrala 4-4. In po poročilih je bil ta remi Atletika več kot zaslužen. Zdaj pa tako, ko si že prej vprašal, kako da je prišel do tega, ne vem, jaz... Slab dan. Ja. A sem kakšnega izključil ali ne? Veter je pihu. Nepripravljenost. Sudija je. Ali je to prvi dokumentiran primer naše rak rane v bistvu? Lako čemu, ne?
Zelo verjetno, ja. Ja, vsekakor je pa eden prvih dokumentiranih primerov pač sodniških, recimo temu malverizacije. Ne. Sodnik tekme se je delal, da ne ve oziroma, da po pravilih bo treba tekmo ponoviti. Celjani so potrdili, ne, da se pač igra podaljšek, ker je remi, ne, ampak je obveljala sodnikova in niso igrali ti znam podaljška in pa so se Celjani pretožili in so se mogli pretožiti najprej na podvezo, pa ker podveza ni upoštevala, ker je bila itak od Ilirije, so se mogli pretožiti še na Jugoslovansko zvezo in je na koncu uspeli doseči pač to, kar je samo umevno, da pač ja, mogel bi biti podaljšek. In so pol Ilirija prišla igrati ta podaljšek samo, ne? Ni bilo ja, tako? In pol je prišla Ilirija igrati ta podaljšek, koliko, 2 meseca kasneje. Samo te pa ure, ne? Ker so se v mestu žili, ja. In ni bilo tudi zmagovalca. Ne, potem... ena. V bistvu tle je fora, da je Ilirija dosegla svoje, ne? Atletik je bil na letu in bi verjetno takrat, če bi bil podaljšek, zmagal. Ne, zdaj, kdo je bil pa sudija, to vemo. Ja, en od Ilirije je bil. A ja, no ja. In je Ilirije pa zelo ustrezal, da se pač ta podaljšek igra čez 2 meseca, ne? Ker so se do takrat malo boljš pripravili, najbolj so tudi drugi. No, pa oni so v bistvu verjetno mislili, da bo pač če 4-4, da pa mi doma igramo, pa jih bomo itak 10-0. Ne? Se pol, ko je bil ta podaljšek odigran, ne? Pa je bil v bistvu končni rezultat na nek način 5-5, ne? Ja, ja. Se je pol igrala odločilna tekma v Ljubljani. Ja, pa se pa igrala pač in odločilna. Jo je Ilirija tudi zelo visoko dobilo. Ja, ampak te odločilne tekme ne bi bilo, ker se je igrala samo na eno tekmo. Ne? Če bi tam podaljšek... Ja, sam nekdo je mogel zmagati. Ne? Ja, ampak če bi v podaljšku zmagal Atletik, bi bil prvak. E, če so bili takrat v naletu, ja, okej. Okay. Da, ja. Momentum pa te zadeve. Ne? Tako, no, ampak pol je bilo pa, ne vem, koliko je nek 7-2. 7-2, ja, doma, Ilirija. Tako da, ja. To je res pol klasična, neka bude sve pošteno, pa tako, ko ga prevari. Je pa zanimivo, da so žrebali, da bo tekma v celu, ne? Kukor imam jaz v glavu, so bila naknadno v 20-ih vse tekme v Ljubljani, ne? Ja, finalne. To je zelo nenavadno. Ponovate... Zato, ker je Atletik že prvo igral v gosteh, ne? Ravno z Mariborom. Ja. No ja. Pa mogoče, da ne bi dveh, ne vem. No, skratka, takrat je bilo vse zelo... Ja, Ilirija je junaško osvojila svojo, zdaj po našem štetju, tretjo titulo, ne? Ja, tretjo, drugo, odvisno. Po NZS štetju pa drugo, ne? Ker unga jesenskega prvenstva 1920 v bistvu ne šteje, ne? Ja, mislim, da je celo LNP, se pravi, ta podzveza v nekih svojih... teh dokumentih štela Ilirija sam eno titulo za sezono 2021, tako da ne vem. Ja, sam zdaj, a to zato, ker so pozabili, ali zato, ker, ne? Ja, ne vem, se pravi, ne vem. Težko reči, ne. Mislim, ker tista prvenstvo se je dejansko končalo, igralo so končnico, ja, ja. Nikjer ni umenjeno, da, zdaj, ne, da se je zdaj Ilirija to zmagal v končnico. Kaj, ne? Zakaj bi igrali končnico? Ja, za jesenskega prvaka smešen, ne? Nekaj imaš, mislim, ne? Nekak ni logično, ne? Igraš pol prvenstva, pa pol zaključek, ne? Ali kaj, ne? Ja, ja. Ne, tako da, ampak okej, okay, pustimo to. Ja, Iliriji pač to, da je bila prvak ni nič pomagal, ne? Ker ni bilo jugoslovanskega prvenstva še. Jugoslovansko prvenstvo je bilo dejansko prvič na sporedu šele leta 1923, ne? Ja, zdaj, če ja. Mogoče malo preskočimo naprej, da namo čist... Lahko. Sezona 21-22 je bila klasična, razdeljena je bila na une tri cele Maribor-Ljubljana okrožja, pol v finalu je pa Ilirija dokaj gladko izprašila Maribor, če se ne motam. Ne? Ja, v bistvu ta sezona je bila res po pričakovanjih. Ne? Prvaki okrožji so bili... Je bilo 5-1, mislim, da je bilo v finalu. Ne? Ilirija Atletik Maribor, Maribor je zmagal Atletik in v finalu Ilirija Maribor 5-1. Tako da ja, tle nimamo kaj blazno pametnega zapovedati. To je bilo tako, kaj ena od unih sezon, kaj je Maribor skozi zmagoval, ne? Ja, ja, ja. 2012-2013, recimo. Ali pa zadnjih 20 let Hrvaške lige. Ja, ja. Ali pa nemške. Ja, ja, ok. No. V nemški je pa unikum bil tane, da je... Barem bil tako močan, da je v bistvu tudi največje rivale rešil pred bankrotom. Ne? Ja, kar je pa... malo žalostno, ja. Ampak... Na prvi nas je kitazga ne bi mogel zgoditi. To, če bi kdo imel preveč denarja. Ja, v bistvu se je tle zgodili lih obratno, ne, v tej sezoni. Je bilo to v tej ali bilo naslednji? Ne, v tej je bilo, ja. To je zanimivo, ja, to bi mogoče lahko povedali, ne.
v zakulisju iz Ilirije. V Iliriji so se skregali in so najboljši štirje igralci hoteli prestopiti v Sparto. Oziroma tudi so prestopili. Mm. In sicer Balinc, se pravi Pretner, pa Bregar, pa Oman, pa še eden, ne vem. Mm. Fran Bregar je bodo ja, več. Ja, Fran Bregar. Teh Bregarov je bilo tudi malo več. Ne? Ja, bratje Bregar, ampak Fran je bil nekak najboljši. To so bili pač vsi res vrhunski igralci za tist čas. Ne? In pa se je Ilirija maščevala tako, da jim je neki kukr, da ne morejo igrati. Ja, in pa se jim maščevala tako Ilirija in Primorje, da niso jih mogli registrirati v podzvezi, niso imeli pravice nastopa za Sparto. In pa je Sparta v letu 22 počas propadla, ker je zmanjkali igralcev, pa se je Sparta sicer začela bolj s Primorjem. Pečat. Pečat, ja. Ampak je bil že prepozen. In je Primorje prevzel pod zvezo, ampak pa je pa tudi Primorje začel se iti te igrce in tudi Primorje ni hotel, da se okrepi njegov rival Sparta v tem primeru. Ne. Tako na koncu končal se je tako, da so v bistvu vsi bivši igralci Sparte končali v Primorju, ker sta se kluba formalno združila. Vključno s temi razen Oman se je vrnil v Ilirijo, ostali so pa prišli in se takrat Primorje zelo okrepili. Ja, Kazimir Pretnar je šel takrat v Primorje. Ne? Ja, Pretnar in Bregar je tudi, če lahko še omenimo, prva zmaga Primorja nad Ilirijo, mislim, da je bila tudi v tej sezoni. Ne? 1-0 spenala. A je bilo to v tej sezoni? Ja. Je bilo naslednji, je bilo naslednji. Se ne vem. Mislim, ampak Kazimir Pretnar, ne, naslednji je bilo. Kazimir Pretnar je bil strelec tega gola. Ne? Zato sem se zdaj to spomnil. Ne? Pač zakon bivšega pa to. Ja, to je bilo, mislim, takrat veliko presenečenje, ker takrat so tekme se končale z 7-1, 6-1. Ja, 8-1 je bila celo ena tle, ker so se blazno še neki stepali pa skregali pa tak. Ampak, ja, mi pa, če gremo na leto 23. Ja. In prvič je bilo jugoslovansko prvenstvo organizirano, so najavili v jutru. Tekme za prvenstvo Jugoslavije, to je z velikimi črkami. Tekme za prvenstvo Jugoslavije se pričnejo 2. septembra in sicer s sledečim redom. 2. septembra v Ljubljani Ilirija Građanski, v Beogradu Jugoslavija Bačka Subotica, v Sarajevu Sašk Hajduk Split. Dne 9. septembra igra zmagovalec tekme Jugoslavija Bačka z zmagovalcem igre Sašk Hajduk. Dne 22. septembra igra zmagovalec od 9. septembra zmagovalcem iz Ljubljane. Se pravi, Ilirija je imela dejansko priložnost, da pride direkt v finale, ali kam, ali po finale. Finale, ja. Ja, ker jih je bilo premalo, ne? Ker jih je bilo samo 6 ali koliko. Ne? Tekme se vršijo po kup sistemu. Ostane le tekma neodločna, se ima podaljšati 2x po 15 minutah in ako ostane tudi v tem slučaju neodločna, se vrši nova tekma. Za prvenstvo igrajo samo prvaki vseh podsavezov. Zdaj, oni so drugače hoteli organizirati prvenstvo Jugoslavije že leta 1920. Ne? Ja. In so takrat tudi rekli, zdaj pa vi vsi odigrajte ta podsavezna prvenstva, da bomo lahko pa tudi ja, do enega datuma in jim ni uspelo. Ja, mislim, mi smo bili skoraj edini, ki smo dejansko to prvenstvo speljali, Srbi ga niso, ali kako je že bilo? Ja, sorry, Hrvati pa ni približen. Tako da ja, potem so očitno rabili še nadaljna 3 leta, da so dejansko, mislim, sej, če vzamemo, če pogledamo kontekst te kraljevine Srbov, Hrvatov in Slovencev, kot se je takrat imenovala, Jugoslavija je bilo neformalno ime. Ne? Jugoslavija se je dejansko preimenovala še leta 1929. Ja, z Pučem. Januarsko, ja. Tako, to je bila ena zelo na silo skup sklamfana država iz enih relativno nerazvitih v primerjavi z Avstrijo delov bivše Avstro-Ogrske in pa recimo kraljevine, 2 kraljevin takih mal, kako bi rekel, kavbojskih, sprav Srbije in Črne Gore. Ne? In ti si imel, recimo si imel ta velika mesta, kot so bila Beograd, Zagreb in Ljubljana, ki so bila pač tudi že takrat potem univerzitetna mesta, mesta z neko kulturo, z neko infrastrukturo, z neko inteligenco, mislim, intelektualno srenjo in tako naprej. In potem si imel vmes, mislim, da eno linijo vlak, ne,
ki so mogli še celo, zato ker so bili avstro-ogrski in srbski vlaki niso imeli istih tirov. Ne? Ja, tiri tako da si mogel vmes vlak zamenjati. Ne? Ja, ja. Tako da to je bilo, mislim, nobene infrastrukture ni bilo. Ne? To, da si šel ti iz Ljubljane v Beograd, je bil cel... Podvig. Ja, ja. Mislim, v Sarajevo pridati je bilo skoraj nemogoče, ne? V nekem doglednem času, ne? V Split, Skopje sploh, to niti ne razmišljam. Ja, se v Makedoniji pa Črni Gori takrat praviče ni bilo fuzbala še, oziroma se je šele začel organizirati. Ja, nisem imel niti svojih podsavezov. Ne? Ja. No, sej, podsavezov je bilo 6, ne? Se pravi, ljubljanski, zagrebški, beograjski, splitski, osječki, ne? Ne, Osječka ni bilo, Subotički. A Subotički pa Sarajevski, ne? Ja. Koliko smo jih našteli? 6. 6, ja. In skratka, država je bila popolnoma nerazvita. Tudi naši so bili nek Wienerschule, ne, pa ti Zagrebčani, oni so bili, dobro se izpod Turkov skupali, to ni bilo za skrb. Kregali so se že od samega začetka, niso se v ničemer se niso mogli zmeniti. Ne. Tist parlament je bil šala, ne, to je še večja kot danes. Ne. Ja, mislim, da sem nekje bral, da dol v Makedoniji ali Črni Gori ali Bosni, pač v enemu delu, da tamo na začetku 20-ih niso niti še davko uspeli pobirati. ja. Ne, sej, pač razlike so bile enormne. Ne. Sej, to so bile tudi kasnej, tudi v Titovi Jugoslaviji še, ampak tle so bile pa še toliko bolj ekstremne. Ne. No, pa pol se vsa infrastruktura se je začela razvijati v kasnejši jugi. Ne. Ja. To se pa skoraj ne upam predstavljati, pismo, kako... Je to zgledali pismo. Ja, industrializacija je bila pač, projekt komunistične partije. Ne? Drugač bi se kaj še zdaj po blatnih kolovozih, no, se po nekod se vozakal na okolju. Ja, da se določeni konci Jugoslavije, da je koliko je v 100 letih napredoval. Ja, skratka, ja. No, ta država je pa leta 1923 se odločila, da bo priredila prvenstvo v nogometu. Ne? In pač teh 6 prvakov, ki sem jih jaz prele mal kmetavzarsko naštel, sem je mal zatikal, ampak ok. In pač Ilirija je imela to srečo, da je bila izžrebana, da igra doma, se pravi, ni bilo treba nikamor rint. Ne? Pa građanski je imel pa to srečo, da pač mu je šel v Ljubljano, da mu ni bilo treba je tu Sarajevo ali pa ne vem kam. Pa da ni dolgo toliko težkega nasprotnika. Ja, ja tako da je bila pa to pač ta tekma 2. septembra 1923, prva tekma državnega prvenstva Jugoslavije na ozemlju Slovenije ever. Ne? To je bilo pač spet na igrišču Ilirije. Mislim, da tribune še vedno ni bilo, ne? Mislim, da ne, ja. Gledalcev je bilo verjetno tam okoli 3 ure, če se prav zdaj iz glave spomnim. Bom malo pobrskal po zapiskih, tako je, 3000 gledalcev. Građanski to je bil pa takrat, lahko rečemo, najmočnejši jugoslovanski klub. Ja, najboljši jugoslovanski klub. To je pač nek... lahko rečemo neformalni, čeprav dejansko Dinamo si prav formalno. Uradno formalni. Ja, pač građanski Zagreb igral je v plavih dresih, bil je ta nekak burgerski... Kajkovski, torej. Tako, pač tak... Eliten. Tako je, tak klub, ki se mi zdi, da v duhu ga je Dinamo podedval to. Ne? Zdaj tudi, če... pač, ok, mogoče se zdaj ne bomo... spuščali v to, zakaj je bil ukinjen in ampak, da se mogoče vseeno sredotočimo na tole tekmo, ki je bila zelo zanimiva. Ne? Mislim zdaj, ne vem, postava, boš ti... Lahko, jaz imam postavo Ilirije, imaš ti tudi od građanskega. Tudi. No, jaz Ilirije prebral ti pa od građanskega, malo med tem, če so kakšni znanji, jih lahko se pripravaš. No, Ilirija je imela tako postavo. Golman Miklavčič, potem obramba Dolinar Beltram, Veza oziroma Krilci, Tavčar, Zupančič, Lado in Pretnar, to je starejši Pretnar, pa napad Zupančič, Ivan, Učak, Oman, Vidmajer, Pevalek. Ja, tako da so že malo nova imena v primerjavi s tisto reprezentanco, ki je igrala z Francozi 2 let nazaj. Ne? Recimo tale Mirko Pevalek je zanimiv človek, on je bil pol kasnej radijski komentator une slavne tekme leta 1929, prvi
prenos od nogometne tekme. Ne? Ja, naj bi bil. To je bil po eni verziji, po drugi verziji je bil pa tist, ki je iz strehe ta derbi prenašal Vodišek, se pravi ta od Ilirije. Aha, ta sodnik tudi, ne? Ja, tako da ni vlada se bila oba. Vsekakor je pa bil Pevalek novinar, relativno znan oziroma vodilni novinar, pa v 30-ih, ko je končal kariero. Češkega rodu je bil drugač, ne? Pa še brata je imel, ki je tudi fuzbal igral. Ja, brata. Brat je bil malo slabši, mogoče. Se tudi. Tudi on ni bil glih neka največja zvezda Ilirije, ampak je bil zelo solidno levo krilo. Kislali so ga pa Inke. Ja, to je zanimiv, ne? Te vzdevki. Ne? Pač Ljubljana tistega časa je bila znana po tem, da so imeli pač praktično vsak imel svoj vzdevk. Ne? In recimo, ko iz Mirko Pevalek dobiš Inke, jaz ne vem, ne? Ampak jaz recimo od babičine familije po fotrovi strani se spomnim, so imeli vse neke taka, neke priimke, Nanki, Benki, Bonki, Banki, vse neki tako. Ne? Tako da to je bila neka ta tradicija ljubljanska, meščanska. Jaz bi še omenil tle tega Stankota Tavčarja, ki ga naše zgodovino pise ga je pograblo zaradi tekme na olimpijskih igrah, ne, kot prvega slovenskega reprezentanta. On je bil čisto v redu nogometaš, ne, kvaliteten nogometaš slovenski, ampak po ničemer ni recimo izstopal v tem smislu, da bi lahko rekel, da je bil najboljši slovenski nogometaš tistega časa. Ja, definitivno bil najboljši, kaj je dosti boljši, ostalih ne vem. Mislim, bil je zelo nek tak, recimo, zanesljiv half, ne, se pravi. Ja, ampak takrat, ko je šel na olimpijske igre, je bil on član Haška, če se ne motam. Takrat je bil on član Haška, ja. Tako da ja, ni šel na olimpijske igre kot član Ilirije. Ne? Oziroma, bil je za Haške igral prijateljske tekme. Mislim, da je bil pa še registriran za Ilirijo ali kako, ne vem. Ne, ker on je... Mislim, da je študiral v Zagrebu. Študiral v Zagrebu, ja. Zobozdravnik je bil on drugač. Ne? Pa še v Pragi, zato vmes en let ni igral ali dve, ki je šel v Prago. Pa se je pa vrnil, pa je spet igral, pa je pa relativno zgodil umrl, enkrat 30-ih. Ja, ja. Zdaj, za ljudi, ki se spoznajo na zagrebški nogomet iz 20-ih, je bila postava građanskega seveda vrhunska, ne, zdaj za... Da jo pogledam. Ampak za današnji čas to pač so imena, ki ne pomenijo nič, ne. So pa to... Aha, no, pa sej so, mislim, da teli recimo Perškaj, Krznen, pa Rupec. Taj bi še to, mislim, da slovenskega rodu, ne. Ja, ja. En vem, da je bil, ne? En od njih je bil, August Lešnik, ali kjer je že. Kje v uni knjigi. Mislim, da so, no, mislim, to so bili dejansko reprezentanti jugoslovanski in to taki kvalitetni reprezentanti, ne zdaj nekdo, ki je imel en nastop ali pa kaj. Tudi na olimpijskih igrah leta, da so bile 24, ne, je bilo, mislim, da kar par od tehle tukaj naštetih igralcev. Tako da, ja. Olimpioniki. Evo, reda radi jih bomo prebrali. Vrđuka je bil v golu, Ferderber in Šifer sta bila branilca, Gec, Rupec in Vragovič so bili halfi, Babič, Pasinek, Perška, Mantler in Pavlekovič so bili pa ofenzivci. S tem, da je zanimiv nekoliko enih nemških primkov, je tle, pač v Zagrebu je bilo tudi predvsej takrat še židovske populacije, ja, ne, ki je misteriozno izginila med 41 in 45, kar Paveličev režim nima nič s tem, seveda. Ne. Tako da ja, pač Ilirija je imela tle res šanso, ne, ker je igrala na domačem terenu, takrat je bil to, ker je bila to prednost. Ne. Ampak na koncu je Građanski nekak zmagal 2-1, s tem, da sodnik Mazić iz Subotice je mečken gledal skozi prste Hrvatom, ne, vsaj tako naši pravijo. Ja, ja, naj bi bil kaj drug gol, nekaj sumljiv, ne, ali kako že? Ja, drugi gol je bil tik pred koncem dosežen. Hrvati so povedali 1-0 prek Babiča, pol je Učak izenačil v 61. minuti, mene par minut pred koncem je pa Pasinek dosegel zmagoviti gol in Građanski popeljal v polfinale. Mislim, da so nekje trdili, da je bil offset ali nekaj tazga, ne vem. Ja, ja, jaz mislim... Ne vem, recimo tlele se pritožujejo nad sodnikom v, mislim, da je to poročilo iz jutra,
ob sklepu pa zopet vprašanje sodnika. Gospod Mazič iz Subotice je bil v prvem polčasu na mestu, a v drugi polovici je postal tako pristranski, da je publika glasno protestirala proti njegovim odločitvam. Poudariti moram, da se je poleg raznih napak odlikoval zlasti v tem, da je prezrl celo vrsto handsov, se pravi roko, oni so takrat rokam rekli hands, ne? Sejem prav, ne? Građanskega. Tudi drugi gol Građanskega je priznal, da si je povsem jasno in neizpodbitno, da je padel iz offside pozicije. Ne? Tako da, ja, tale novinar jutra je bil zelo jezen na njega. Jaz se v teh časih drugač velikrat težko jemati zelo resno ta poročila, ker so bili kar člani klubov so pisali tudi poročila. Ne? Čeprav za jutro po moje ne. Jutro je bil, bil ta zobac, med bolj kvalitetnimi. Ja, ja. Tako da ja, mislim, to je bila, lahko rečemo, aha, lej, se tlele imamo pa tudi, to je put pa poročilo iz, mislim, da Slovenca, če se ne motim, ne, iz slovenskega naroda, evo, odločilni gol je padel iz očitnega offside-a. Sodnik kmalu na to odžvižga. Pripominjamo, da je imel sodnik gospod Mazič do padca prvih dveh goalov, se pravi goalov, in igro popolnoma v roki, zatem je kazal očitno pristranost za Građanskega. V ostalem je Građanski zasluženo zmagal. Se pravi, gol iz offside-a, pa pristranski sodnik ni zasluženo. Ja, se ne vem, kaj bi bilo pol. Podaljški bi bili, če pa ne bi bilo zmagovalca, bi pa igral še eno tekmo v Zagrebu, verjeten. Ne? Ja, ali pa celo drug dan, ponekod je bilo tako, da so pa naslednji dan igrali. Na istem. Ja, tako ne vem točno, kaj bi bilo tle. Mogoče še tega le omeniti strelca za Ilirija Učak. Ja. Franc Učak, on je pa mislim, da za Slovan igral, če se ne motim prej. Ne, za, mislim, da za Uno Šparto. A za Šparto? Mhm. Za Šparto, ja. Ali pa so za oboje mogoče. No ja, pač in je tudi dost hitro umrl, mislim, da se je v hribih po nesreču in je imela pa Ilirija, pa še drugi klubi so imeli pa nek spominski, ne vem kaj, nek pohod. Pohod, ja, neki, in vsak leta celo ali tako. Ja, možno, da tako. Pokopanje pa nekaj na Gorenjskem, ja, če ja. Se namotam, ne? Kjer je bil tudi iz tem. Mislim, da je tudi bil iz tem, ja. Ne vem, in tam je umrl. Železniki ali nešto ne, tako, ja, ne vem točno, ja. Nekaj bukojevina pač. In je bil kar dober napadalec, ampak je imel zelo kratko kariero. Ja, ja, žal ga je smrt prehitela. No, pol so bile pač glede te tekme blazne polemike. Ne? Tudi Hrvati so imeli pač takrat en kup enih teh svojih športnih cajtangov že. En od teh je bil tudi izrazito, oziroma ne izrazito, ampak je bil v lastništvu Građanskega. Ne? Pač nekak klubska revija, ampak se je, ki je kao, tako kot sportske novosti. No, no in tam noter so pol od, z pisali, kukr, da so Slovenci pol napadli Maziča in da je bilo grozen in ova, ovo, ono. In pol je ta Mazič se mogel prav javiti, ko je par neki cajtang, nekaj te cajtangi seveda niso tako hitro prišli pol do Beograda in ne vem kam, ne. Ko je on to prebral, je pa izrecno poslal, ne vem, pismo ali telegram ali karkoli v Zagreb, da ne, da njega ni noben napadil, da to so pretiravanja in da, ne. Tako da, ampak je bila pa pol realna posledica tega, ne, je bila to, da je pol kukor Građanski silu, da je Zagrebška nogometna podzveza neki kukor neko zabrano tekem proti Ilirije uvedla, ne? Da kao ne bomo igrali z njimi. Noben iz Zagrebške nogometne podzveze ne sme igrati z Ilirijo. Ne? In pa so to zabrano čez nekaj cajta kao ukinili, pa so se Ilirija in Hašk zmenila za prijateljsko tekmo v Ljubljani, s tem, da je pač Ilirija pol ne bi krila stroške Hašku, da pride. Ne? In pa so pa oni, čeprav je bila ta zabrana že kao dvignjena, so rekli Hašku, da ne sme prideti, in so mu, dejansko so jim prepovedali, da grejo v Ljubljano tekmo igrati. In Ljubljanco do zadnjega čakala bojo prišli. Dejansko ob 10. zjutraj so šli na peron pogledati, a bojo oni prišli in kaj vlak, brzo vlak iz Zagreba prišel, so videli, da jih ni, ampak niso imeli pa cajta, da bi pravočasno obvestili vse, ker tekme bila pol popovdne. Ne? In zdaj pač to niso bili časi interneta in yes, pametnih telefonov, ne? Pač to je bilo treba zdaj obvestiti vse ljudi, ki so kupili karte, da tekme ne bo. Ne? In eni so dejansko pa prišli na tekmo, ne vedoč, da je ne bo. Ne? In je imela pač Ilirija blazne kolobocije in stroške s tem. Ne? Tako da to je bila pol posledica tega, ker so bili Zagrebčani užaljeni. Ne? Pa čeprav so zmagali. Ne? No, no.
In tu so bili prvaki pola, ne? Ja, oni so bili pol tega leta. Mislim, to so pol usvojili. To, mislim, da je bilo finale v Zagrebu proti Beograjski Jugoslaviji. Ne? In to tekmo, mislim, da celo obstajajo neki filmski posnetki te tekme. A res? Ja, vem, da so jo pol v kinu vrteli. Mislim, ne zdaj, takrat. Ne? Aha. Tako da ne vem, a zdaj te fizično te posnetki še obstajali, ne, to ne vem, ampak so pa takrat obstajali. No? Zdaj, okay. A bomo počas zaključili? Mislim, a smo še kaj pozabili za to sezono? A ja, mogoče bi lahko zaključili tole še z leta 23 je tudi slavni klub iz Minhna prišel gostovati v Ljubljano. Ne, to ni bil Bayern. So bili levi. Ne. So bili, ampak v tistem času zanimivo, da 1860 Minhen ni bil tako slovit kot Wacker Minhen. Mater. Wacker Minhen je pa takrat imel sloves najboljšega južno-nemškega kluba. Ne? Se pravi, bavarskega v bistvu. Ja. Zud Deutsche. No in dan danes je to, mislim, da osmoligaš, ne? Če se ne motam. Nekaj tazga se mislim, prejeli. V neki regionalni ligi igra. Mislim, v tem letu 1923 je Ilirija še pred to slavno tekmo z građanskim igrala, mislim, da ene tri tekme z nemškimi klubi, ne? ki so takrat prihajali v bistvu na turnejo po Jugoslaviji in so se ponavadi vsi tudi ustavili v Ljubljani, preden so šli naprej v Zagreb, pa še Beograd, recimo, pa eventualno so čas tudi v Split hodili, ker je imel pač Hajduk močno ekipo in je bil izziv. Ne? Pa verjetno tudi morje. Ja, malo so se šli sončati. Ja. tako da ja, 1860 minutom je takrat Ilirija igrala 1-1, recimo. To je bilo aprila 23, oziroma dve tekme so bile, 2. aprila je pa potem še zgubila 2-1. No, ampak absoluten vrhunec sezone, kot so oni temu rekli, je bil pa pač ta tekma z minhenskim Wackerjem. Zanimivo, ne? Na isti termin bi mogla biti drugače prvenstvena tekma s Hermesom. Ne? Aha. In jo niso odpovedali, ne, ampak so pač tekmo s Hermesom igrali z rezervno ekipo. Ne. Z Wackerjem igrala pa prva ekipa. To je bilo takrat v bistvu relativno normalno. Prvenstvo so imali tako malo z levo roko. Ne. Medtem, ko so te glamour friendlies so bile pa v bistvu money making machine. Ne. Zdaj, če se z glave prvo spomnilo, mislim, da 4-2 prvenstvo ali nekaj tazga. Prvenstvena? Ali to ni ta sezona, ne vem. Možno, tle 2-1 je tle. 2-1, aha, no. To so igrali tako kot Olimpija na letošnjih pripravah zimskih. V enem dnevu so igrali dve tekme. Protimci eno, rezervisti so pa pol drugo. Tle mogoče treba še povedati, da sta bila Ilirija in Hermes v tem času v dobrih odnosih in verjetno je bila ta tekma taka, da so vedeli, kako se bo končala in ni bilo težko igrati z rezervami. Ja. Ne. Čeprav, recimo, Josip Pevalek je igral na tle za rezerve, ne, ta brat, ki smo ga prej omenjali, pa tam Matko Miklavčič je bil v golu, ne, ki je branil, recimo, na unitekmi proti Gražanskemu, no, proti Wackerju, je bil pa v golu Soklič, branilca sta bila Pretnar pa Beltram, tale krilska linija je bila Hus Gabe Zupančič, Lado Zupančič, v napadu so bili pa Ivan Zupančič, Učak, Oman, Dolinar pa Vidmajer. Zdaj, če jaz tlele še pogledam, kako so oni. Evo, tlele, takole so oni to najavili. Gostovanje Wackerja, prvaka Južne Nemčije za leto 1922, ter večkratnega prvaka Bavarske in Minhna v Ljubljani, tvori začetek njegove jako obsežne turneje po Jugoslaviji. Ne? Tako da to je bil v bistvu šele začetek. Pa kar je meni izredno zanimivo, oni za Minhen takrat uporabljajo dejansko staro slovensko besedo Monakovo. Ja. Sprav, Wacker iz Monakovega. No in potem so bili čisto navdušeni na tem Wackerom. Zmago je Mingrede Wacker 7-3. 5-1 je bilo v polčasu, tako da drugi del je Ilirija pol 2-2 izvlekla. Ajde, recimo, ne, gole za Iliro zdaj Učak, Oman pa Dolinar. Sodu je Franc Ochs iz Cela, ne?
Tako da ni bil klubski človek, kar je zanimiv. Je bil pa Švaba, ne? Ja, v bistvu. Zdaj, oni so najavili ta Vakar, kot da ima blazne reprezentativce. Jaz sem šel pol to preverjati in od tele postave Vakarja, ki je igrala v Ljubljani, sta za reprezentanco Nemčije igrala samo dva, kakor sem jaz uspel, in sicer Klink in Altvata. Tako da zdaj, ne, tle, ampak recimo to navdušenje, ne, nehote se človeku ob takih prilikah usiljujejo misli o naših sportnih razmerah, ki ne dopuščajo, da bi se merili tudi z močnimi klubi mednarodnega slovesa v zavesti enakovrednosti. Predvojno sistematičnega gojenja nogometa pri nas skoraj nismo poznali. Šele po prevratu smo tudi v tem oziru stopili v vrsto drugih narodov in dosegli v teh par letih prav lepe uspehe. Tudi pri Liri je napredek viden, od leta do leta lepši, a kakor noben naš klub, tudi ona še ne predstavlja višine, ki jo označujejo Nemci z izrazom ekstra klasa. In ne, no, ta Vakar so oni označali za ekstra klaso. Ne? V slovenskem narodu so bili mnenja, da razen težkega srečanja s Praško Slavijo leta 1912, kar je bilo v bistvu leta 1913, ja, to je napaka, je Ilirija absolvirala včeraj svojo najtežjo tekmo v dobi svojega obstanka. Ne? Se pravi, dejansko je bil ta Vakar takrat tretiran kot največji klub, ki je kadarkoli gostoval v Ljubljani oziroma v Sloveniji. Ne? Čeprav, ali ni Slavija gostovala še enkrat pol 21 ali takrat enkrat? Možno, ampak to v slovenskem narodu tega ne omenja. Tako da ja, tle je bilo recimo zanimivo, ne, to je bilo recimo mogoče celo prvič po prvi svetovni vojni, da smo se mi merili z nekim klubom, ki bi se ga mogoče lahko označil, kot da je v zahodni Evropi dejansko imel neko kvaliteto, ne. Te Vakar je bil recimo oni so imeli isti sistem kot mi, ne? Pač, če si bil prvak južne Nemčije, si igral potem končnico državnega prvenstva, oni so mislim, da je bil pol finalisti nemškega državnega prvenstva takrat. Zdaj, nemški nogomet seveda v začetku 20-ih ni bil to, kar je danes, ne? Ampak je vsem v primerjavi z nami je bil na neprimerno višji ravni. No, tako je slučajno, če slučajno imam tlele nekje en podatek, samo da ga najdem, in sicer za leto 1925 Nemčijo, koliko je bilo takrat klubov. Uh-huh. In sicer, ja, ne najdem ga, bom kar na pamet povedal, nekaj čez 8000, skratka, je bilo klubov v Nemčiji, v Sloveniji je bilo pa 19. Ok, no, ja, povedal. Ok, pa je 7-3 proti 2, kar jo ni bil tako slab rezultat, ne? Super. Je to v bistvu napoved pol že naslednje epizode? To bi bila lahko počas že napoved naslednje epizode. Ja. Se dokje smo zdaj do 23 nekako krtok. Ja, v naslednji epizodi pa pride na vrsto združeno slovensko prvenstvo. Ne? Ja, ena sezona je bila celo, tako da so igrali dejansko ligo in ne te bizarne okrožne in polfinale in to. Ne? Tako da, mislim, 23, 24 še ne, ampak... Ampak pa že zelo malo. 24, 25. Tako da že v naslednji epizodi. Vrhunsko. Tako da zdaj bo nogometni antikvariat zasedal enkrat mesečno. Tako planiramo, da. Tako da... priporočamo seveda poslušanje tudi prvi dveh, koliko smo jih poslušali, smo tri dveh in pilota. No, dveh in pol torej. Epizod, na kjere bomo seveda veselo linkali. V kratkem izide celo prva knjižna izdaja pod okriljem enotnosti in zahvaljujoč timu. Ja, ja, to bo v bistvu zbirka kolumen, ki sem jih napisal lani za enotnost, plus 5 novih kolumen, ki sem jih napisal pač posebej za to knjigo. Mišljal pa
zelo malo, upam, da že naslednji teden, mogoče celo ta ali pa naslednji, no. Tako da bomo vse obvestili. Na... Bomo izid te epizode prilagodili izidu knjige. Tako. Tako da vabljeni k nakupu in podprtju našega čačkanja po fuzbalu, ne. In športu vopće. Hvala vama. Hvala tebi. Hvala. Z veseljem sprašujem neumno vprašanje še naprej. In zvedavo poslušam ljudi, ki dejansko vejo stvari o zgodovini fuzbola. Tako. Tako da ja, se slišimo pol čez en mesec v tej konstelaciji spet. Tako je.